Dobro jutro, dober dan, evo sam našega psa pelem na sprehod, pa grem spakirati ruzak za današnjo turo. V bistvu bi ga lahko malo odkleno tlele na polju, da se bom malo zlaufil. Jaz se na izlet odpravim približno enkrat na teden, tako da v bistvu kup enega cajta preživim v naravi, sploh pa zato, ker pač vedno prespim nekje zunaj, a ne. Meni gresta dva dni v tednu za en izlet, zapravo dva dni v tednu jaz preživim nekje v gorah ali pa nekje niže v kakšnem gozdu, a ne. Kljub temu, da imam vedno sabo primerno opremo, se pravi za gore so to recimo gojzerji, a ne primerno obutov, potem dosti za obleč, čelada, da jo dam na glavo, tam kjer je to pač priporočljivo, se mi še vedno lahko zgodi kakšna nesreča, ker nesreča pač na žalost nikoli ne počiva. In v bistvu ti sploh ni treba iti nekam daleč od doma, da se ti kaj zgodi, lahko, ne vem, prečkaš cesto, pa te zbija nek nepreviden kolesar, voznik mopeda, voznik avtomobila, lahko fališ štengo, pa padeš po nekem stopnišču in se cel polomeš. Se pravi, nezgode se lahko na žalost pripetijo čisto vsakmu posamezniku, pa ne glede na to, s čim se ta ukvarja, zato je imeti zelo, zelo pameten sklenjeno neko nezgodno zavarovanje. Zdaj, prva polovica Slovenca postaneš, ko prijaš na vrh Triglava, druga polovica pa, ko se pri njem še zavaruješ. Zato sem se logično tudi jaz zavaroval pri Triglavu. Za vse tiste, ki še ne veste, jaz sem star 21 let, čeprav mislim, da sem to v enem videu že povedal, ampak se je še vedno preveč vprašanj glede tega pojav. Pri Triglavu sem sklenil nezgodno zavarovanje za mlade, ki se imenuje Pazi name. Če si star med 18 in 26, se lahko tudi ti zavaruješ, pa nima veze, ali še hodiš v šolo, ali ti teče že delovna doba, ali pa če v svoj čas zabijaš v hribih, tako kot jaz. V glavnem, edini pogoj je, da si star med 18 in 26. Kljub temu pa, da to zavarovanje krije posledice poškodb, ki se ti lahko pripetijo doma ali pa v tujini, moraš za svojo varnost prvo poskrbeti sam. Ja, ti, točen ti. S tem, da nosiš recimo čelado, tam, kjer je čelado treba imeti recimo v prometu, na kolesu, na mopedu recimo, pa na električnem skiroju, to zelo malo folka vidim, da ima gor. Tudi v hribih je treba dati gor čelado tam, kjer je uporaba priporočljiva. Ker če ti ne boš poskrbel za svojo varnost, za svojo varnostno opremo, bo kljub težjim poškodbam odškodnina znatno manjša. Tako da folk, always put your shlem on! Nezgodno zavarovanje za mlade, Pazi name, lahko skleneš kar prek spleta, dol v opisu videa je povezava, do 31. oktobra pa je sklenitev še majčkan cenejša. Krije ti pa vse možne poškodbe, od izpahov, zlomov, do opeklin, pa tudi bok ne daj, da bi se komorkoli to zgodil. Težje poškodbe, zaradi katerih potem nosiš posledice še cel life in pa nezgodno smrt. Življenje je pač res nepredvedljivo, tako da vedno po pameti. Hvala zavarovalnici Triglav za podporo pri temu videu, zdaj pa pejmo na izlet, to je to. Takole, prispela, ne? Ja. Smo spremni. Zdaj pa je ugotavljal, kam mora vedeti, sploh ne veva še. Jaz sem rekel, bom kar tlele stal pa gledal kbk, ti pa razmišlji, ne? Ja, thanks, thanks. Ti si vodja odprave. Ja, itak, ja. Vsa odgovornost leži na meni. V glavnem not v dolini je kar slab signal, ba je tako, da sem zdaj sliku tale zemljevid, da se bo znala pol orientirati, ne? Pač, kakor sem bral opise poti, je tudi kar bolj klavrno označena pot, tako da bo videla, lej. Kaj pa, če zmanjka baterija na telefonu? Pa nam pa samo še zvezde na nebu, ki jih ni zaradi vremena lahko pomagajo. Vse bova bomah najdela, lej, tam ja, vidiš. Ja, tam je sever, ali? Ja, nič, danes grev, danes bo se bo z domom odpravila v tale Rakov Škocijan, ne. To je v bistvu ena taka dolina, 2,5 km dolga, ki je nastala zato, ker se je udaril strop Kraške jame in v bistvu skozi to dolino teče tudi reka Raka, ne, in vmes so potem take posamezne jame in midva bova v eni od teh prespala, ne. Tako je. Tukaj smo, midva bova pa, nimam pojma, kje bova spala. Bo videla, po feelingu. Ja, po feelingu. Pač, malo bova tavala naokol, malo zganjala, ne. Tam, kjer bo najbolj suho. Ja. Če bo, ki je suho. Za nosom, jaz rečem. Pejmo, pejmo. Ajde, ga. Kaj imaš pa v tej vreči? Ja, to bo pa zaenkrat kar še skrivnost ostala. Je tako, tako, bo potem razkrila se skrižem. Ne smemo vse na začetku, kar glejte, kar glejte. Ok, drgač domen je bil znano že dvakrat na izletu, enkrat, ko pred dvemi leti smo šli iz bivak, ne, muzec. Ja, ja, ja. In pa, in pa, ja, aprila smo šla, glih na on zadnji sneg na zelenico, ki je zapadl še tako, mislim, da metr pol, dva metra snega, ne. Ja, pa parih dneh. Čez noč ga je zapadl še ene pol metra, po moj. Smo mogla iglu odkopati. Sem mislil iti nekam više v gore sam, so na vihte, tako da. V bistvu nisem, ampak sem jaz rekel, da se mi nada. Bolj to. Dobar.
Zdaj sem te hotel na dobrem glasu ohraniti, veš, zdaj si se pa sam sebe izdal. Ne, ne morem iz svoje kože. Doman je lenuh, ja. Ne morem iz svoje kože. Vsega vidna materija, lej, kak ruzak mano, lej. Lej. Tak nič reken, ja. Vse je presahnem. Bore malo, bore malo. Ti si vzel sam pol litra samo za pit. Ja. Bomo mogli luže iz luž pit, luže iskat, ne vem, ali pa iz listov lizat. Liste lizat, ja, tako. Sedaj se je glih prej vscal, tako da je še vse ali fajn eno, mokro. Ali pa eno srno zaklet, pa je kri spit vam z vrata, ne vem. Sicer ta je malo kruta, ampak tako je nekje, ne. Glej, se jih gorilnik mava, tako da prekuhava lahko vse živga, ne. Ja. Tako da. Ni vrak, da ne bova dobila ena tekočina, ne. Evo, se... evo, tole je veliki naravni most. Damn, looks amazing. Sicer ne vem most, zakaj se mu reče most, če ni vode, ne, ampak... Ajde, nej mu bo. Ja. Tu dol spodi gre nekam, pa tam prideš ven, je rekel vid, da je luk, ne. Vaku mi ven prpleze, lega, dec. Hodo. Dost hodo, drugače, ja. Tavava po teh lepotkah. Ja, tam kamor ne prideva. Čist noč ni označen, aj. Več. Sploh ne vem, kam greva, ampak meni se zdi, da je prava potna, zato ko gre, ja se tle le struga, evo. Hodva že približam 5 urca, ne? Ja. Oba sva že dobre, totalno ja. Izmučena. Če gre domen zraven, morate vedeti, da izlet ne bo trajal več kot eno uro v eno smer. A ne? Drugod se pa res tako počutaš, kot da si čist nekje tako remote, ja, stran od civilizacije, ja. A ni? Ja. Pač, ker ni tako nič označen, tudi folka je zelo malo. Tudi folka, benga ni skoraj. Ja. Tam ribe so pa medvedi. Sem tle pa lahko še po moje prijavio, tole pa že notranska. Ja, pa dobro, ne pridemo, pa se lave. Tole pa nova regija, na kateri bom bivakiral. Še nikoli nisem prespal tle, veš. Tako da, shout out vsem, ki se z notranske. Evo, najdla se ovom plec, ki sem ga videl na posnetku na YouTube-u. Čez tole vodo je treba takole priplavati, pa se tam le jama nadaljuje. Tako da ne vem, kako bo zdaj stvari preneslo čez. A vidiš brzice? Ja? Tam se bova kopala. Točno tam se bova kopala. Ja, seveda. Se druge ne bo šlo, se morava čez vodo priti, da bova sploh. Ja. Do spalence prišla, ne? Ne pozabi, da morava še večero naloviti. A? Ja, večero. Ja, ja, sej to, stari. Ja. To bo še en kup dela, ej. Kakšno ovijalko narediš za tist tam laksne, nadomestilo za laksne, za laks, pa pa... Primitivno pač. Tako, ja, čekaj, če tle not probaj vidi, pa... Pa, da vidi, če se tle not mogoče pride, ne. Ua, tam le moj ful dobro razgledič. Kako da, wow, stari, lej to. Volano, ej. Ja, tle... Kjer prepad, stari, lej to javno. Tle not bo prespala, stari. Noro, ej. Pač, tle not, what? Hudo, ej. To pa je ena kljukca v življenju, bi rekel, bit sever, a ne, da... Dvojna kljukca, da prespiš v jami. Hudo. Wow. Sam bo treba kar konkretno tole se namočiti, ne, da bo... Preplavati pa za delo poprijeti, ker imamo še stvari za narediti. Ja. Čak, se mogoče pa lahko tamle ob stran prišla, veš, lej. Če bi tlele splezala ob strani. Ja, bi bilo fajn, če bi šlo, ne. Kaka lepa smaragdna barva je tlele dola, ni. V bistvu vse najbolj srano. Pa fajn zgleda. Tako, skoraj ka Soča, a ni. Moja pa kar mrzla, veš, tole zdaj. Pa še, ja, zdaj, še zdaj po dožju. Pa, kako mi čaka? Jaz bi pa prav tam noter nek spal. A? Prav tam noter bi spal. Saj bova, not bo šla, not bo šla, kakor se bo dali da not, zvečer, pač. Da se zvečer lepo vodo sliš, da lepo zaspiš. Kaka scena, boj, ne. Pa nisem se mislil, da bo približen tok hudo zgledal, pač. V resnici, kot je na slika, ni? Ja, ja, ja. To moj pa res zdaj čisto čara, lej. Znač, gre jaz, da mi dva najte eno pot, da prideva do dol, ne, kot le dol verjeta ne bova skočila. Takšna ekstremista nisva, ne? Ne, ne, ne. Ne še, ne še. Izzivamo nikoli, ne. Gremo nazaj zdaj po tej jami do izhoda. Evo, stvari so še tukaj. Vse ni žive duše tam, stari. Drugače po moje ful folka, veš. Ja, ta rakov škocjen je drugače po moje kar nabit, ja. Ful fajn termin sva zbrala, ne. Ja, to, pa vročeni. To pa še vročeni, ja, lepo sveže. Ajde, oberva tole. Štole vreča. Nismo še razkril, kaj je not, ne? Treba še malo počakati. Ok, tole je bila ta jama, kateri so bila zdajle. S te jame imaš zelo lep razgled nad tisto jamo tamle dol, kateri bo tudi prespala, tako da zdaj gre pa okol, da bo najdla nek prehod do tja dola, ne? Gremo.
Hudo. Samo so neki klini, so tam bile, vidiš. Ja, samo vse ni šans, da to zruzim. Po moje ne, ni šans, ja. Tam gore je zgal, malo bolj položen tole. Tako da bo treba preplavati. Ja, ni gre. Tam gor, čak, tam gor, ne? Tam gor sva zjala dol prej. Moro. Ok, zdaj mora pa napet možgančke, da... Zdaj boš ti me najprej sekret papir posodil. Najprej sekret papir tim dal, pa bo pa probala stuhtati, kako bo čez prišla z ruzaki, ne? Voda še nisva probala, koliko je mrzla. A ja, se res, ja. Pa nisi, pa dobro, ni. Nisi, Ej, drgač pa če... Dobar, sej bova našla nek način, da ruzaki dava čez, ne? Brez da bih zmočila, ampak... Drgač pa lahko sam s falko vrževa čez pa podlogo, pa pol začer ruzaki tlele postiva, pa... Zaplavljamo čest, pa sam podjansko prispiva tam, samo ne, brez nekih več stvari. Da bova lahko rekla, da sva prespala v jami. Tako, ne, to. Tako. To je point tega experiencea danes. Hudo je, ne moram se načudati. Šlej to. Zdaj testira, da meni ne bo treba. A je ful spolsko? Ni tako, redo je. Da ful dobri gripi so. Ja. To reče enka, ima že toliko izkušaj, ne, še sem pa not padel. Kaj je huda jama, ej. Ja, zruza, ker bi bilo tole kar. Ja, kar izrazito bo, ne. Ampak bomo videli. Brez zruza, ker bi 100% prti. Ja, sam bom mogla zruza, ki verjetem. Bomo ba, ne, sam jaz, ne. Ja, bomo videli, no, kva bo. Ajde, akcija. Ne vem, kom zaupaš vase. Ampak sej, če padaš, pa če tako vodo padaš. Ja, več kot mokr, no ja. Edin, če glavo si lahko na pup prekolaš, na kakšno skalo, ja, ampak ajde. Ja, kar slaba, ja, drgač. A ne gre več, to je to. Ja, lej, plavat bo treba. Bolj sredna žalost je tale stena, ne. Ne bo šlo. Sploh pa v mokrom. Ne bo šlo. No vem, kva zdaj. A? Ne vem. Sam, če greva plavat, jaz ne bi šel še enkrat pol nazaj dom splavat. A, je pa vse imaš kopalke, pa vsakič, ko bo šel vodo, se boš pa celeko pa dal kopalke gor, pa se spet obrisil, kaj? Zdaj obžalujeva, da nisva vzela ene take vreče, da bi lahko ruzak eno dala, ne? Nisva pričakvala, da bo to pade, ne? Ja, pa da bi jih lepo v tej vreči čez spravila, ne? Pa če res ne, ako bi zdaj naredila? Iščemo rešitve, preračunavam. Ker če bi vrgla čez na en spalno vrečo, pa tista napihljiva blazina, pač možnost, da se zmoča, ne? Pač, to pa ne bilo dobro. Sigurno če bi pa, bi če bi pa z ruzakom tlele čez probla splezat, ne, pa, da bi not padel, si bi je pa game over, gre pa sem domov. Ja. Jaz se nekoli ne upam, meni imam pa eno, da bi pol not, ampak ogromno ljudi pleza po tem čez. Mislim, lahko tako je spodošnja ali pa kaj ta. Koliko pa naprej je zahodoče, da bi nekje najdla lukno, da bi šla iz une strani noter v jamo? E pa ne, to ne bo najdla, no, ni šans. Ne, ne, če bo šla kaj na tele živ. Ja, zdaj sem jaz dubil eno kar dobro idejo in sicer, da bi pač po delih znosla opremo česa, ne. Se pravi, ja, v eno vrečo, ko imam jaz sabo za smeti, bi pač nabasala cote in pač nekdo bi jo imel nad glavo, zaplavil čez, jo podal drugemu, ki bi ga čakal na nasprotnem bregu in pač bi tako potem... Sliš se že enostavno pa dobro. Postavila stvari, ne. V praksi bo pa to malo težje, po moje. Ja, pač, sej bom jaz opravil večino dela, ti bo sam na sprejemni postaji tovorne žičnice bil, ne? Ja, kva? Ja, imaš kakšno boljšo idejo? Ne, nimam, vse to je edina, je. To je edina, pač lej. Ene desetkrat bom po moje mogel iti sem tja, da bo vse spravila čez. Ampak moje lej ene 3 kile lahko fiks kole nad glavo, po moje. Držim pa plavam vmes, no. Pač bom raz, no. Pač nisem se mislila, da bo tako... Sred poletja. Da bo tako mrasno. Že zdaj je res mraz, pa je 5 ura. Pa prav vleče, če jaz tako vetam. Ja, ja. Oh, to bo zebal. A je šlo? Kaj mrna prsica? Evo, to je to zdaj. Domen me že tam čaka. Pa ga zebaj. Se pravi, jaz sem zdajle začel plavati gor dol, pa začel nositi stvari. V tem leruza, ko jih bom nosil, tako da bom mogel po mojene vsej 10-krat iti čez vodo. Pravno se ne veselim tega. Pač, ka je mrzla. Zdaj sva si spomenila, da bi lahko to spalno blazino, ki ne bi imela za spat zvečer, ne? Da bi eno žrtvovala, evo, pa odkole videl ruza gor. Zdaj pa glejte ta sistem. Pa jaz tukaj že čakam na prevzem osebni. Lej zdaj to. Neandertalska poteza. Lej zdaj to. Kašen patent, ej.
kašem pa tem, okej? Kaj so dobro, ej. Dobro, so se to spavljala, a? To je že prej bilo mokro, vredo je. Vredo je, dajde. Teme ga, da ga zagrabam. Na, na, na. Okej. Pazi, pazi, zdaj tle, da nam to je to. O, je mrzla, ej. Je? Ja. To, tamle dol, še nisem nič pokazala, zdaj le na video, ampak je res brutalno, boste videli. Dejva zdaj prvo, vse znositi, pa še zadnja runda, je, tako. Prej smo mislili, da še tle le splezati, sam ni šlo. En klin je manjko tam, tako da nisem najdel prehoda čez. Pa sem pa jaz še dobil idejo, da bi Domen tle stal, jaz bi pa tamle bil in da bi mu vrgu ruzak česa, ne. Sam. Sva dost hitro rekla, da ne bova šla z glavo skozi zid. Pa sem mislila že dejansko iti v eno drugo jamo prespat, to pa se pa jaz spomnil, da ima blazino. In sem jo napihnil, takole napol svojo, čak se bom dol pokazal. Evo najno transportno sredstvo, tole blazino, sem napihnil, je dol takole napol in dejansko gor zdrži tako 10 kilski ruzak. Amazing. Še enkrat grem tjale, zložim gor še preostale stvari, pa greja pa v jamo. Brr, malo se že tresom, ja. Ajde, sej. Ajde, akcija. Tole je še zadnja runda, zdaj. Vid bo še malo mišice stisno. Se žrtvuje še za zadnjo rundo. Evo ti. Hvala, zapravzem. Drži. To je to, malo vse. Ne, še ena runda. A še ena runda, fuck, joj, ni še konc. Stistala ga brega, sva prenesla stvari preko tele napihljive blazine. Pač, če ne bi imela tega le sabo, bi se mogla obrniti pa nekje druge prespati. Ja. Bilo gotovo, tako da it's safe. Rešitev. Rešitev tripa. Ja. Dejva zdaj stvari znosil tjale nekam. Tam na uli strani. Ja, po moje tjano. Koliko je dobro, ej. Sam, da bi pa bila tole, da bi bil tukaj en termalni zvir, stari, a si predstavljaš? To bi bil pa vrhunec, pač. Glej ta tolmunce. Next time. Moro iti na Islandijo, ali kje sem že unil. Gejziri, ne? Enkrat, ja. No, čajte, dost govorenje, verjam, da te zdaj že kar zebe pošteno. Že ene pol ure sva zdajle zunaj, ne? Je pa malo pogon. Ja, meni je že kar malo trez začel, tako da, ajde. Manj govorenja, več akcije. Čop, čop, gremo! To je pa zgleda kar njihovo popularno kopališče. Mi smo, ful boka se kopa. Pa se je res lepo, lej. Tukaj je en tolmunčan, tam le gor je pa še en. Pa mogoče še košen v zadnji, bo šla pol raziskati vse. Zvečer s čelkami na glavi, stari. Kaj en horror movie bo bil tole. Po teh lerovih se plazati. Hudo. Kje pa spala, si košen place videl? Tam le gor, tam le na uni kulički gor, lej. A tam gor? Tam gor. O, bolano, bolano, stari. Ok, znač, da vas se oblešta, jaz mrzujem, jaz mene zebe. Kje si nama najdu gnezdo? Direkt tlele v tele lukne. Tlele? Kak razgled ima, va, na tole? Kdo? Lej to. Wow, lega. Sam vršen tla to, ja. Zašit, daj. Evo, to je to, znosila so vse. S tam ledol so prišla. Wow. Še vedno ne moram verjeti, da bova dejansko v jami prespala. O, koliko je lepo. Zatir se bova šla pol še skopat v tale tolmunčak. Ej, se bova šla skopat pol v tale tolmunčak, preden zaspiva, ne? Itak da. Nujno, točno pod on slabo še tamle, točno pod on slab. Ja, ja. Direkt tamle se bomo legu. Ja, pa tam gor je pa se en tolmunčak. Noč, greva zdaj razpakirati ruz, da ga va pripraviti večerjo, ne? Tako je. Na sporedu je. No, mislim, da je napočil čas, da končno razkrijeva, kaj se je tej levreči skrival, ne. Opa! Vidi ovaj materijal, vidi ovaj materijal. Pa to so ti Amerikanke porcijašinje. Vidi ovaj materijal. Nemoj se zajbavaj. Lej, to so vidi, vidi ovaj. Ovo ti Amerikanka porcijašinje. Vidi ovoj sa ovog tolmuna. Vidi ovoj materijal. Ti me prinesu tri več ko eno kilske postrvi. Sva prava gormana, pač mane. Stradal ne bomo, stradal ne bomo.
Ok, boš ti kar očistil tele lepotice. To sem ja že... Oziroma razrezo, no. Ja, razrezo. Očiščene so že vse. Vse. Okej. Vidio. Znači, jaz bom pa krompir zdaj v lupu, pa ga bo po moje dala peč kar hkrati z ribam, ne. Ja, bo vse na mojih nekose razrezala, pa da se bo... Upazi. Pa da se bo hitro spekel. Ja, eto. A to vse sam nalovil, a ne? Vse. Svaka čast. To je pa reka Gradaščica. Sam tebe bom pa še kde vzel s sabo, veš? Jo, splača, ne? Evo, krompirček. To si pa nikoli ne bi mislil, da bom stari. Sred jame lupo krompir. Pa po strvi jedo, ne? Pa po strvi jedo, stari. Ja. Pa še prespal pol omjej. In še šel na večerno kopanje v Telmunča. Noro. Noro, res noro je. Ne ta slab. Kdo je? Res kdo je. Sama mi dva lahko vas ta meso pojedla. Kaj? Ja, se ga bo pa še jutr za zajtrk imela. Stari, a? Ja. Kjera pojedina bo to? Noro, stari je. Bo še kakšnega kopalca povabila, če bo še kdo prišel, ne? Dva ste že prišla, če še kdo pride, bo kar na postoru povabljen. Tole je pa po moje najbolj gurmanska večerja, kar sem jaz ever imel, takole outdoor, a? Bo kar držal, po moje. Čeprav tudi tu ni stejki na zadnje, ki so jih peklo, so bili kar elitni. Ja, tako ja, tako. Alo. Smo živali ali smo ljudje? Ja, nekaj na pol. Kolikor kdaj, ne? V tem trenutku nekaj na pol. Poezija, poezija. Njam, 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 njam. Vse tri ribe so šle, a? Kurvi. Kva to? Kurvi, ej. Ja, tale zadnje, tole zadnje smo se mogla kar pomatrat. Ej, sem kar kratno mesa. Tele ribce so bile, ma. Zdaj pa gleda, še posodo umiti v, to, v tale potočak. Pa spati počas. Sem se lepo najedo, ej. Klele bi se zdole vlegu, pa direkt za spol presežem. Ok, pojedla sva, pospravila sva, zdaj greja pa raziskat jamo. Tamle je vhod, tam sva not prišla, najne stvari so tamle. Zdaj sva šla pa tlele naprej. Tlele so brzice. Gor po rečni strugi, tle so neke brzice, ja. Tlele je tapar v Tolmunčak. Te bova kopala, klele. Bova, bova. Tlele je pa ta drug Tolmunčak še. Pol se pa tam dol že nadaljuje. Gor naprej. Pa bo je se da nekje tle tudi ven prit, ne? Sam je ja, treba, na unji strani. Ja, sam je treba tlele tako plezat. Do tjale, mislim, da je ocena, kaj je rekel že, da je štirka, ne? Četrta stopnja. Četrta stopnja plezanja je potrebna, da prijaš tle čez. Lahko greš pa tlele čez Telmunčak, pa pač tam splezat, no. Tako mislim, da z ruzaka mi ne bova. Ne, ne bo šlo. Mogla, tako da bo šla po isti pot nazaj. Tak, ne vem, če pil vodo, se pa javim, da bi bil tvoj snomalc, veš. Ja. Ali koliko mi kavno zgleda, no. Ja. Glej te Tolmunčke, ej. Mi kavno, nikoli več lajko se probam li naš v jami kopu po noč, okej? Okay? Dede bi rekel, jutr boš pangino fasu. In odločitev je dokončna. Greva se kopat, greva ne? Se kopat, ajde. Bilo kar malo dileme. Da bi se lahko zdaj sam zavila v spalke in pač zaključila ta izlet. Sam ni, lej, v komfortu, ampak ja. Morš iti ven iz cone vdobja, je. Tako je. Le vse za content. Dajte, kva vse naredimo za content. Yeah. Nekdo more, ne? Ajde, dej pa svet malo kol, ej, malo kol pa svet, da pokažemo. Kaj se ti kopal, ja, fucking jami. Dej zaplavi, kaj je malo do jame not, ej, tam zaplavi, desno. Pa, tole je pa bilo, ej. Takšen experience, ej, pač. Noro, vrez besedca, vrez. Wow. A si predstavljaš, da ne bi prespala v toj jami, da bi se obrnila takrat, ker nisva vedela, kam je, ta? Kaj bi zamujala, stari, ja? Jaz se ne bi vedela, kaj bi zamujala. V glavnem, jaz ti bom kar povedal, da to le je menše boljška v gorah, a ne?
Ej, men tudi, Ker nekaj novega, ja, pač. Nič folk od zdaj naprej bom jaz začel kar v jame hoditi na mesto gore, ja. Gremo spat, ne? Ja. Danes je bil res en tak odstekan dan, ne? Noro, ej. Pa sva se dobro skopala prele, ej. Pač, v moje sva najdla najboljšo jamo v Sloveniji, presežen. Pač vse ima, dejansko čisto vse nudi, res. Tok dobra jama, da je bilo tok aktivnosti, da sem zdaj čisto s***kar, stari. Ja. Sam še dele spalka paše, ej. Tale posle prvi zakon. Je pa drugače, to je bila slišati že v zadnji, pa je druge strani tudi me topere, kot svile. Ja, ful so začeli zdaj letati, moje ven zdaj hodijo, ne. Pod dnev so spali v jami, zdaj le grejo pa ven se. Pa pol je nekih jamskih kubilc, pa nekih krokov v gablu. Kakšen avanturist pa si pismo. Ja, le, če šle tkole naprej, bomo kar en bograč skupali s teh le kubilc pa krokov. Jaz sem upam, da nam je nekaj po glavi lezem. Ja. Po noč. To je to. Bec, ajde, čau, lahko noč. Lahko noč, lahko noč. To je to. Dobro jutro! Dobar dan, dobar dan. Dan je dobar dan, zate pa dobro jutro. Če si se nekaj zbudil. Tip sem že ob šestih vstal pismo. Ja. Jaz pa ob osmih, pa še bi spal zdaj dve uri. Zdaj me pa ganja, da greva. Jo, treba bo... Treba bo še enkrat ti to vodo, da spravlja stvari čest. Tako da... Se bom tam do dobra zbudil, če se še zdaj nisem. Takole, vse sva počistila, zdaj pa nazaj, do tjale, pa pa čez vodo. Se že veselimo jutranjega kopanja, a? Evo, mokre kopalke, se spet gor. Svisi nič ga nasede tole zdaj, to bi honest, ampak kar je treba, je treba. Se zreko je treba priti druge poti, ni ven iz jame. Tako da ja, dajmo zdaj napihant tole blazino, pa začeti s transportom, a ne. Zdaj sva kle robolno to vorla. Na tole skalo. Zdaj pa čakam še vidi, kaj je šel po blazino v zadnji, kaj morava napihati, da vas pet čez tole vodalo stvari gor iznosila. Da ne bo kaj mokro, upam, da ne bo zdaj čist na konc kaj z***ala, no. Da se ne bo kakšen ključ od avta zmočil ali pa kaj. Kje je zdaj vidno? Vse na počas. Evo ga, evo ga, evo ga. Ajde, kje si ti, da čakamo te? Topla je. Kar, pogumno. To. Oh, kva je mrzla, ej. Mene kar stresel, fuck. Sem nočil. Dobar, se pa nekak gre, ne. Ta je pa itak Wim Hof, ne. Vega. Petkrat že gor pa dol. Zdaj mora pa še tist svoj težo kajla struzak naložiti. Je topla, ne? Fačuzi. Fačuzi, jo. Bravo. Dobro so tole. Dobro so tole zrihtali. Kdo je? Dobro so se tole spomenila, res. No, tole pa bo je mali naravni most. O, kva hudo zgleda, ej. Kot taj večji konta, vele. Deja, greva dol pogledat. Ja, kje se pride? Ja, ne vem. Zdih se nekje, tam je pot. Evo, zdaj iščeva prehod, da bi prišla po tist mali naravni most, ki so bila prej pri njemu. O, hudo, tle je potka, tako da po moje se pride. Tjale, dol. Ja, ja, lej, tam se pride. Ja, ja, našla, našla. Tle se prija do unega malega naravnega mostu. Tomle se pa tudi vidi neko svetlobo in mislim, da je to prehod do jame, v kateri so prespala. Ja, po moje, da je to to. Bova šla pogledat. Kudo. Tle se še nadaljujejo rovi. Kol kapnikov, a? Ja. Pač ti, kar rečeš jama, je to to, kar misliš, ne? Ja, kol Minecraftu. To je to, na kar pomislim. Kol Minecraftu, tako. Wow. Evo, tam nekje je pa tist najen tolmunček, katermo so se kopala včer. A slišiš na toperje? Kudo. Ja, skrikam. Kaj jih je, stari?
Kako hitro se zgubiš, a? Ja, ful, jaz sem se zdaj čisto zgubil. Če ne bi imel videa, zdaj bi se že zalutalo. Zdaj mi misluj, če naprej te dole. Lej, ko smo najdla jamo najno, kateri sem razpala. Tamle je. Greva pogledat, če s tej strani. Evo, tle smo se kopala. Ta zgoren talmunček, pa ta spodn talmunček. Tamle smo spala zadi. Kaj še naprej? To, če se zdaj kaj pozabil, lahko greš iskat, ne? Wow. Mind blowing. Ok, greva zdaj še tja gor probat priti. Tlele gor se še nekam gre. Evo, tole jamo sva zdaj že raziskala, se prav tamle dol prijaš do najne jame. Tlele dol sva se malo prej spustila, zdaj greva pa še tlele pogledat do malega naravnega mostu. Pa tam so tudi še ene jame. Tukaj. Jame povsod, kamer uč pade. Tlele so tako le, zdaj so pa pod temle malim naravnim mostom. Wow, le tega. Wow. To je to za danes, ne? To je to, da. Mama še veliko si tam jam za raziskati, ampak bo jih za drugič pustila. Ja, mami, vse je v najlepšem redu. Sicer sem se skor podhladil, včeraj zvečer, ko sva še šla kopat. Skor glavo razbal, en gležen zvil, ampak vse je v najlepšem redu. Konec dobro, vse je dobro, ne? Človek bi mislil, da je to porcija za dve osebi, ne? Evo. Ha, 16 evrov sva dala vsak, ne? Bo še kakšen tak neobičajen video prišel to. To zagotavljamo, ne vemo kaj še. Ampak ja. Da ne bojo samo hribi, mislim, vse hribi so dragači, itak najjači. Ja, itak, ja, ampak bomo še kje druge probali prespet, ne. Tako. Imam še eno ful dobro idejo, ampak to naj še zaenkrat skrivnost ostane, ko ne vem, če bo uresničljiva zadeva, ne. Je treba dovoljenje od parih ljudi prej dobiti, da bom lahko izvedeno. Delamo na tem v glavnem. Ja, tako. To je to od tega vloga. Mislim, da je bil po mojem mnenju eden boljših, no vsej men. Izkušnja, no je bila res edinstvena. Pač res je bilo hodno. Nekaj res neobičajnega. Čist drgačka v hribih, čeprav v hribih je pač tudi svoja izkušnja, ne, pač res dober, ampak tle je bilo pa spet nekaj čist drgača. Ja, ja. Samo je vsaka tako dobra, da težko rečeš, kjera je boljša, ne. Ja, se je to ono, kaj te folk vpraša, kjer izlet je bil najboljši, kjer zahod po shod, ni šans, pač. Vsak je po svoje, ne. Vsa ima svoj čar, ja, tako je. Edin, kar je bilo meni dobro, da ni bilo hladno po noč, no. Ajde, in zasprša še enkrat. Pa se vidimo naslednjič, ne. Ajde, čau. I just wanna spend this day with you. I just wanna play a game with you. Oh, I just wanna